Leto je naokoli in tudi in to vrti program srečanja odraslih pevskih zborov iz Dinske doline smo razdelili v dva dela, torej dva glasbena večera. Njihova izvajanja bo spremljal in obrednotil priznani slovenski glasbeni strokovnjak, gospod Tomaž Tozon, ki ga tudi prisrčno pozdravljamo. Prišel za nas odločilni korak, takrat bomo imeli